Dobro. Tam, da se zavljamo. Slovenije. 20. obletnica naše države je trenutek, ko se ozremo na naš dosedanji razvoj, ki nam daje veliko razlogov za naš ponos in za našo samozavest. Hkrati pa nas tudi obvezuje, problemov, ki jih moramo rešiti danes, ne moramo prelagati na koga drugega ali na kasnejši čas. Reševati jih moramo tu in zdaj, predvsem pa skupaj in s pravim občutkom za skupno dobro. Sposobnosti in znanje imamo. S medsebojnim zaupanjem in ustvarjalnim dialogom bomo uspeli. Praznujmo torej naš veliki praznik v duhu zaupanja vase in z optimizmom. V tem duhu čestitam vsem državljankam in državljanom Republike Slovenije ob dnevu državnosti. Naši državi pa skupaj z vami izražam najboljše želje za uspešno in srečno prihodnost. Srečno Slovenija! Ostajam sam, sam, s svojimi željami, sanjami, krepenenji in sam na svoji večni poti. In to je zgodba, ki ni nastajala v domišljiji od topli peči, temveč so besede rasle v meni, ko sem v potu svojega obraza preizkušal svojo voljo in meje človeških zmogljivosti. In preizkusil sem jih temeljito, tako temeljito, da dobro vem, kako jih še niti oddaleč nisem dosegel in kako jih bodo mnogi prav kmalu presegli. Dvakratni olimpijski zmagovalec v gimnastiki, nosilec šestih olimpijskih odličij, štirikratni svetovni prvak, desetkratni evropski prvak, dobitnik 48 odličij na velikih mednarodnih tekmovanjih, dobitnik olimpijskega reda, najvišjega priznanja mednarodnega olimpijskega komiteja in član mednarodnega gimnastičnega krama Slavnik. Luka Špik, olimpijski zmagovalec, nosilec srebrnega olimpijskega odličja in trikratni svetovni prvak v veslanju, vsakokratni dvojni borec s Iztokom Čopom. Skupaj sta osvojila prvi naslov olimpijskega prvaka za samostojno Slovenijo. Iztok Čop,
olimpijski prvak, olimpijski podprvak in nosilec bronastega olimpijskega odličja v veslanju. Tretja v skupnem seštevku svetovnega pokala in 11-kratna zmagovalka na tekmah svetovnega pokala v 4 različnih disciplinah alpskega smučanja.